na mojem kanalu. To bo kar malo daljši video, mislim, da bo tako skoraj pol ure, tako da vam to poskusil povedati čim bolj na hiter način. Torej, na naši šoli je tradicija, da vsaka generacija, ki gre, torej vsak 9. razred, na steno nekaj nariše oziroma naslika. In včasih, torej prejšnja generacija, kar nekaj let nazaj, so risali samo vzorce, različne barvne vzorce. Zdaj novejša generacija pa že kar, ne vem, zadnjih par let, rišemo karakterje iz risank ali pa animiranih filmov. In letos smo mi, moj deveti razred, narisali Lion Kinga, torej Levega kralja. In zdaj vam bom pokazal, kak je slika nastajala in kaj vse smo vmes delali. Pa povej pa, not padeš, pa poliješ barbo. Kaj ste vsi tu? Kaj ste vsi moji? Ja, jaz sem smen levar svi abor, Miha, bomo zmogli, kar je treba, bomo ja. Thank you.
Aha, ja, lahko je. Ampak si jo... Imam nastop? Imam nastop? Zdaj, na tem, ko tam tija barva, gremo mi jaz zalažim na jedan kratki tur, tam pokažemo še slike prejšnje generacije, pa zdaj bomo na koncu hodnika pa te vidimo. Torej, to je generacija 2.5, 2.6, 2.4, 2.5. Ja. Tu generacija 70, 98. Potem je tu prek še generacija 20, 12. Tom & Jerry, 2.9, 2.10. Generacija 95, 96. Torej, tu se še vidi, da so stare, ki so taki vzorci, v bistvu ni nič. Nič nekaj pomeni, ampak pač vzorci so. Generacija 94, 95. Tu je sodelovala, tu je moja mame. Lepa. Generacija 93, 95. Potem še se tu nadaljuje vzorce, 96, 97. To je 98, 99. Še vedno vzorce. Potem je tu spuži kvadratnik. Na 2.7, 2.8, zdaj niso vse čist pravim zaporedi, zdaj pač kar tako snemo. Ja, vse, mislim, da je bil spuži kvadratnik prva generacija, kaj so že risanke, ne? Ja, prvo od risanke bil. Potem je to 1999, 2000. Tu so slončnice, to piše? Tu so že 2000. Tu tako malo piše. Potem imamo tu Bart Simpsona, generacija 2.8, 2.9. Potem je tu... tudi vzorce, 2, 2, 3, kača, 2, 3, 2, 4, taki nadvedek, to pa je 2, 6, 2, 7. Tu je... Generacija 2002. 2, 2. In potem prijemo v toti del, meni je najljubši, ker tudi se pol začela vse tote risanke. In kaj je bila prva od tu? Pa gremo, gremo se, ne važno. Glavnem, tu so minione. Tu na eno točno krolet, saj te nekaj piše, ampak tudi so mi najljubše. Potem imamo tu Pink Panthera, generacija 2.15, 2.16. Kota Beverca iz Ice Age, ne vem, kako je ime? Ne vem. Ne vem. Generacija 2.16, 2.17. Potem imamo tu Frančeka, generacija 2.17, 2.18. Generacija 2.13, 2.14, tudi Bugs Bunny. Smrkci, generacija 2.11, 2.12. Pikachu, leta 2.12, 2.13. In pa potem še tu Shrek, generacija 2.18, 2.19. Prdote je sodelovala, ki ima sestrična. In ne, bo tudi zanavša 2.19, 2.20. Ampak ja, to bo mamo zaljubila kralja. Pis. Pis. Mo, Mark, kak gre? Ale? Devet let je čakal, da bo zdaj belo barvo varo. Kaj, prinesem žar mini, prisem? Jaz ga imam, jaz pa mini žar. Pa gremo, Hakuna Matata, Hakuna Matata, a jemo njihovo meso. Ja, da ne! Mark? Nisem brzel tvojega kanala. Še! Suta mi je! Thank you.
Snemaj, spomnim, ali si... Kaj imamo za to dobro? Ja, bilo je to mi nekaj slavo. Ja, še bilo bo se mi. Mogli bi zdaj posiči. No, je to, tu boš, ne? Ja. Gledajte to nare. Ma, monica. Kaj si mi tu bo Minion napišati? Ončkaj! Minion, tu bo napišati. Ojska, ni on, ni bo napišen. Kaj še šmeka druga barva? Ja. Co? Ja. Kako je samo košu? Ni. Kaj si na kameru? Kaj si na kameru? Malo rdeča, daj tu je prosto. Tako, mi še tu je prek svoje. Muma te to božo. Ti veš, da bi za ovako bil pre geografija, ne? Kva? Nič. Nočo, spolkom! Ja, bila! Zdaj nikova bila! Маска музыка. Подай на ней тут. Дай нам базу. Нам я. Три дома. Папина. Да, да. Мы Marcelina Slava umiju čopeć. Možeš kazao mi boljše? Ne. Čim će čim ga ne, no... Ima ona čemu, ja? Da. Mama pa la playa, pa cubierte la luna, si la ropa en la playa.
malo sreča, no. Zdaj v novem vlogu, danes smo tukaj, znova rišemo, še vedno smo na istem mestu, ko smo končali včeraj. No, vi se ko bo Tio in Lio. Ja, in tu sem jasno, da se je trebalo, kak tega ne. Tu je gangster Marcel, tu je gangster Boru, tu je gangster Dominik, tu je gangster Mark, najboljši na šoli. Se te vemo, kako je gangster. Tu je pa vidimo vso gangster ulico. No, Drž ta, se je lepo. Zakaj danes snimamo? Muzike. Sem, glej, Mark. Zdaj ne vidim muziko. Kaj se ima Ne, grozni, je. Evo, dobro je. Vse sem dobro, moramo videti. Na pipo. Umaj, bo prav. Ne, ti meni tipa, vega. Ja, ti. Ti to je? Ja, sem. Ne, pa vega. Malo face. Sada pusti da vas da mila sam. Pisa. Pisa imamo odzade, osveha Edina, da imamo pod cijeli razred, pa vse generacije. Lepo majca, ne? Pa ti se meni je všeč. Lepo, ne? Let's go! Ariana! Ja, pa bo... Kaj ti pogledaj, no pa to je, no? Uj, pa snela, kaj?
Casa mua. Tu m'en veux là? La mer? Sem zase bil pripravljen, včeraj nisem bil. Jaz včeraj nisem bil, kaj se poznava teden nabor. Jaz nisem bil, kaj včeraj naredil, samo zdaj, ko sem tako bil, ko sem ga videl, sem pa že bil. Ne, ima, če moraš isto na heto, daš. Ne, moraš dvakrat na isto finto dobiti. Zato bo na drugo. Ne, ne, o, kaj daš, o, Ruka, sto. Dobre, ja. Evo pa smo konec in to je to. Torej, ja, to je to. Jaz mislim, da vam je slika super uspela, da res lepo zgleda. In to bo za danes vse. Upam, da ste uživali v videu. Če ste pogledali cel video, lajkajte in se naročite na moj kanal, ki vam kaže ta prikaz. Se vidimo naslednjič.